je skriv, da vi nimate dosti energije, da vam jo primanjkuje. No, kdo je kriv? A je politika kriva, ali so poročila kriva, ali je sosed kriv, ki je spet parkiral tam na vašem parkirnem mestu, ali je kriva sodelavka, zaradi tega, ker ni naredila svojega dela, ali je mogoče kriv, ne vem, prijatelj, prijateljica. Ponavadi zmeri iščemo druge ljudi, ki so krivi za to, da se mi slabo počutimo in da mi nimamo dovolj energije in potem pademo v en tak cikel, ki mu pravimo po domače povedano jamranje, tako in drugače. Ampak kljub temu, da nas tega niso učili v osnovni šoli, ker je bilo več kot očitno bolj pomembno, da znamo ulomke pa kup ostalih stvari, ki jih itak ne potrebujemo, pa vendarle se da naučiti. Veliko se da naučiti o tem, kako si lahko sami pomagamo. In evo, v rokah držim knjigo Energetska samopomoč, ki je torej tista pomoč in tisto znanje, ki bi nam moralo biti dano že v samem začetku našega življenja, da si znamo sami pomagati. In avtorica te knjige, dr. Suzana Landripet, je danes v naši družbi. Lepo pozdravljeni, dobrodošli. Pozdravljeni. Hvala znova za obisk in zelo se veselimo vseh novih predavanj, ki jih torej pripravljate v Sloveniji, sicer prihajate iz sosednje Hrvaške. In evo, preden začneva pogovor, deva kar povedati in pogledati, kateri so torej tisti datumi, da si jih že zabeležite. Torej, v Ljubljani se bomo družili 12. in 15. novembra ob 18. uri, v Mariboru 14. novembra prav tako ob 18. uri. In kar je tukaj največja zanimivost je ta, da je seveda brezplačno predavanje, predhodna prijava ni nujna, vse informacije in ostalo pa torej na 051 25 80 85, torej 051 25 80 in 85. Torej brezplačna predavanja o energetski samopomoči. Avtorica, doktorica medicine Suzana Landripet je danes v naši družbi in tisti, ki še ne poznate njene zgodbe, naj vam povem, da je izjemna. Vi ste sicer zdravnica, toksikologinja, ampak želeli ste nekaj več? Bila sam. Nujno mi je bilo, ker sem imela astmu. In kot mlade zdravnici mi uradna medicina ni mogla dovolj pomagati, pa sem iskala po svetu rešitev, dokler nisem srečala energetsko medicino, pa sem še enkrat studirala koledže za energetsko delo in zdaj se ukvarjam z obema. Tudi še kot toksikologinja, ampak tudi še tisto znanje o sprejemanju energije, kot ste že na začetku povedali, lahko si svako sam spet obudi in nauči. Če pogledate oziroma primerjate izobraževanje, ki ste ga imeli kot uradna, torej za uradno medicino, kot toksikologinja, in potem izobraževanje, ki ste ga upravljali v Združenih državah za energetsko medicino. Kakšna je bila razlika med tema dvema izobraževanjima? Nažalost, zelo velika. Sicer uradna medicina je za mnoge reči zelo potrebna, ampak ima določene omejitve in energetska medicina je zapravo korak naprej. Spada v takozvanu integralno medicino in v laboratorijama NASE so začeli raziskovati ljudsko energijo in v knjigama Barbara Brennan, Moč zdravilnih rok in Prebujajoča svetloba, tudi v slovenščini se to lahko bere. Tam so vas naučili vse o energiji, o tem, kaj mi potrebujemo, zato da imamo napolnjene baterije. In danes sem na začetku začela, kdo je kriv za to, da nimamo energije? Kdo je zmeraj kriv? Žal, vsi tisti faktori so krivi, ampak če mi opiramo prst v sosedu, v partnerja, v šefa, 2 prsta grejo tam, a 3 proti nam. Pomeni, da smo v končnom fazi mi odgovorni za to, a imamo dovolj, a ne. Žal, naše življenje sedanje je preintenzivno, prehitro in spontana obnova nije dovolj. Tako da svaki posameznik lahko nauči vaje za pridobivanje tiste temeljne energije iz zemlje, kliče se Matrix.
Matrix. Ja. Torej, to so tiste primarne energije, vaje, prakse, ki bi jih morali izvajati vsak dan, zato da bi lahko preživeli v tem času prehitrega tempa življenja. In vse to bo podano torej, na brezplačnih predavanjih v Ljubljani in v Mariboru. Pa poglejmo torej novembrska predavanja, brezplačna predavanja, torej v novembru v Ljubljani 12. in 15. novembra ob 18. uri in v Mariboru 14. novembra ob 18. uri. Vsi tisti, ki vas je poklicalo, torej samo pridete na lokacijo, ki je zapisana, sicer pa lahko pokličete tudi na 051 25 80 85, torej 0512 58 085. Torej, Matrix je vir energije. Ja, to je najnižja frekvenca, koju naše telo rabi in je kot za avto benzin, oziroma kot za telo kri. In to je temelj naše hiše. Sicer smo mi navajeni se priklopiti gore na vesolje, kjer so višje frekvence, ampak je to, kot bi imeli ustreznu strehu in podstrešje, a temelji se namajajo. Tako da energetska medicina ponuja možnost, da svoju hišu od temelja spet spucamo. Ali je to, da nismo prizemljeni? Ja. Ali je to tudi razlog tega časa življenja, kjer hodimo obuti v nenaravne materijale, ne hodimo več po zemlji, živimo lahko v 25. nadstropju, ne spomnimo se, kdaj smo nazadnje spali na zemlji, da smo šli dejansko taboriti. So to vse razlogi, zakaj nismo več tako povezani? Srečom nisu. Maksimalno tisti zunanji vplivi su 20%, kateri nam lahko škodijo. 80% je odvisno od tistog našeg notarnjeg pretoka. Mi smo namreč namenjeni, kot bi bili tisti vrelec, kot fontana, da nenehno iz zemlje pridobivamo energiju, koja nas puni i ispira čez telo navzgor. In to je tistih 80. Sve ostalo, žal, samo 20 nam ali pomaga, ali škodi. Torej 20% je zdaj odvisno kako, kaj, zakaj, ostalih 80 pa koliko smo povezani in potem na vse zadnje tudi pretočni. Odkot pride ta energija? Iz zemlje. Kot jo imamo u vesolju višju frekvencu, oziroma božanske energije i podobno, u zemlji je kot je lava, močna, rdeča, oranžna, vruća, stabilna energija, koja nam daje možnost da smo priklopljeni. Tudi rastline, tudi živali žive od iste energije i ne nazadnje živimo na planetu Zemlji, pa je posvem logično da smo prizemljeni na prvom mjestu. Naši predniki, ali so imeli to znanje, pa smo ga zdaj izgubili, ali je to nekaj, kar je zdaj aktualno? Ne, žal. U energetskoj medicini se zelo upoštevaju tiste iskušnje i mudrosti prejšnjih kultura i civilizacija, tako da su puno već kot mi vedli o tome. Zadnjih 2-3 stoletja je tista tehnologija nas na neki način otujila i od toga ločila, ampak se zdaj čez energetsku medicinu svak posameznik lako spet tiste svoje potencijale obudi. Vsi imamo, ampak je v nama zakrnelo i lahko si sami spet s tim sprijaznimo in aktiviramo. Tako da naši predniki, sicer babice in dedeki, su živeli na selu u skladu s naravom i takrat je spontana obnova čez spanec bila dovolj. Ampak danas mi nemamo zimu za počivanje, nenehno smo naokolo i porabimo preveč energije da si ne možemo spontano nevede obnoviti razen en teden ali dva na počitnicama, ampak to je prekratk čas. Prekratko. Torej, zavestno se moramo usmeriti v to, da si napolnimo baterije. Ja, kot mobilnik. Kot bi mobitel, ko se mu baterija izčrpa, čez kabel utaknuli u zid, u elektrarnu, tudi se mi lahko sami priklopimo na tistu centralu v zemlji. Zelo enostavne vaje, 10 minut na dan je že dovolj,
za res velika izboljšanja i na subjektivnom počutju, i za zdravlje, i u odnosima. In vse, kaj mi poučujemo u energetskoj medicini, se itak temelji na fiziki i zakonima fizike. Tako da res se zapravo vrnemo nazaj, k sebi i naravi. Vi ste z svojim širokim obzorjem, ki ste ga torej širili tudi na izobraževanju v Ameriki, torej začeli ste pa na Hrvaškem. Pravite, da so vas takrat kolegi zdravniki podprli pri temu? Ja, bili su zainteresirani, ko su spoznali da mi je lažje, da se tista astma pozdravila, pa ko nisu vedli kaj bi sa svojim pacijentima, kje tabletke nisu dovolj dobro zalegle, su bili radovedni i rada su i tudi danas na delavnicama uvijek imamo medicinskog oseblja, ali sestre, ali zdravnike. Pa še tudi je tu ena zelo pomembna zadeva, tudi medicinsko oseblje je zelo izčrpano, kajti sprejemamo bolane ljudi i oni nam dodatno jemlju energiju, tako da je tudi dodatna razloga za interes da sebe zaščitimo i obnovimo po radnom dnevu punome srećanja i stresa. Se mi zdi, da je v tem času, ne vem, ko se pogovarjam z ljudmi, da kar neki si kradejo ljudje med sabo energijo, čustveni vampirji in vampirji, ki kradejo energijo, ne? Medtem, ko je tako preprosto, enostavno se naučiš, kako samega sebe nafilaš in ne rabiš nobenemu drugemu krasti. Ja, sigurno, samo je težava žal, da nas to niko ne uči. U Ameriki že gre po šolama, pa tudi neke zemlje Sjeverne Evrope imaju to u sistemu, ampak tu zdaj pri nas šele prihaja. Tako da je res lahko, puno laže i bolje da se sami priklopimo nego da drugima jemljemo, a sicer tudi drugi nemaju dovolj. Tako da en pričakuje od drugoga, ki je tudi prazan i onda su težave, ločitve, kreganja i podobno. Pravite, da so vas zelo sprejeli kolegi, zdravniki iz Hrvaške. Kaj pa v Sloveniji? Imeli ste že kar nekaj predavanj. Kako vas prijemajo zdravniki v Sloveniji? Verjetno imate kontakte tudi z njimi. Apsolutno. Sicer je to odvisno od posameznika. Če je zdravnik odprt za novo, če želi sebi pomagati, če je pripravljen napredovati, takrat su res zainteresirani ljudje, a tudi vide da se lahko tisto znanje za sebe, za vlastito življenje porabi. Tako da je že bilo kar medicinskog oseblja na delavnicama. Se mi zdi, za njih je pa sploh nujno, glede na to, da je čustveno zelo obremenjujoče delati z ljudmi, kadar so v stiskah, kadar so bolni in poškodovani. Torej, fizično gledano mogoče niti ne, ampak vse, kar se pa dogaja z drugimi stvarmi, je pa obremenjujoče. Apsolutno, pa tudi če nemamo dovolj energije, mi nemamo zaščitu i takrat res lahko od ostalih prevzamemo težave. Ko imamo več energije oziroma tisti vrelec koji nas nenehno puni, oko nas se ustvari določena energija koja nam je kot zračna blazina. In to su zakoni iz fizike o povezanim posodama, o rezonanci i podobno. I vse to se lako i jednostavno nauči svako. Vsak se torej lahko tega nauči in lahko se naučite tudi vi, vabljeni torej na brezplačna predavanja, ki se bodo zgodila tako v Ljubljani, kot pa tudi v Mariboru. Poglejmo torej novembrska 12. in 15. novembra ob 18. uri v Ljubljani in v Mariboru 14. novembra prav tako ob 18. uri. Gre za brezplačna predavanja, še vedno velja, da torej pridejo in je to, ne? Lahko pride vsak, ja, in govorim bolj praktično in natančno, a tudi če sebe oddajam energiju, tako da že na predavanju ljudi začute izboljšanje, spremembu, sprostitev in potem se še lažje odločijo za tiste vaje. Za tiste vaje, potem, da jih torej pridobijo. Telefonska številka, če se želite prijaviti, ni pa torej potrebno, ampak vseeno za kakšno informacijo, pa je torej 051 25 80 in 85.
Ali so te vaje namenjene zgolj tistim, ki so izčrpani, izgoreli, na 10 koncih hkrati? Ali so to znanja, ki bi jih torej morali pridobivati že otroci in jih vključiti v vsakodnevno življenje kot umivanje zob? Sigurno, ampak otroci su energetski i na sve druge načine odvisni od staršev. Tako da k meni po priliki pol ljudi pride, ki su že bolani in iščeju pomoć, ampak pol ih pride popolnoma zdravih i uspešnih, a zavedaju se da je rabi se to malo uzdrževati, da čez noć lahko vse dobro mine. Tako da ako si samo ena oseba u družini nauči vaje na delavnici in izčrpava tistu energiju iz zemlje, će sebe lako poda naprej bližnjima, tudi otrocima, tudi starima, bolanima, tako da je to jednostavno velika korist. Ne obstaja apsolutno nikakav predpogoj za tiste vaje. Svako se ih lako nauči, jedino kar treba želeti sebi sam pomagati, kaj ti danas su svi bolje ali manj u slaboj koži i res si moramo pomagati čim već sami. Se pravi, odločiti se, prva stvar je odločitev. Pa ne vem, zadnje čase malce opazujem ljudi, kakšni se kar sprijaznijo s tem, da živijo v strahu, da živijo otrujeni, da živijo izčrpani. To ni stvar, s katerimi bi se morali sprijazniti. Apsolutno ne, ampak nema ni energije, a nema niti, niko ne ponuja rešitev, razen tabletk. In ko ljudi slišijo ali bereju tiste knjige, a vse veće tistih koji su še bili na mojim šolama i delavnicama, pa onda oni kot ambasadori pokažu da res rezultati drže, ampak res svako to rabi i svako zelo hitro lako dobi izboljšanje i to počuti. Zelo zanimivo. Ta predavanja se bodo torej zgodila v Sloveniji, torej pri nas, v Ljubljani in pa v Mariboru, kot smo torej rekli, so brezplačna in zelo vabljeni, da se torej pridružite. In tam boste torej, že tam se bo čutilo, da se nekaj dogaja. Je primerno tudi za tiste nejeverne Tomaže, ki mislijo, da obstaja samo materialna in fizična raven in pika? Pa že uradna medicina upošteva tiste psihosomatske bolezni. Psihosomatske. To pomeni, da se ve, da je to prišlo od slabog počutja, čustva, jeze potlačene, pa imamo čir na želucu, reumu, astmu. Rečemo, da nam gre kdo na jetra, ne? Ja, sigurno. Tako da res su tiste energije že najdle put do nas in svatko to ima, še enkrat ponavljam, ampak je zakrnelo, ker nas niko to nije učio i lako se svako to obudi i se sprijazni s tim, tako da i tisti koji ne verjameju im praksa pokaže nasprotno, ker se, kot smo rekli, u energetskoj medicini sve osniva na fiziki. In tista energija se da izmeriti tudi sa instrumentima i da se ju posnemati na Kirlianovoj fotografiji, ampak većini ljudi je najbolj pomembno da takoj začute izboljšanje i da im je lakše živeti, svakodnevno življenje. Kakšno je vaše mnenje o farmacevtskih pripravkih? So res tako zelo pomembni ali je bolj pomembno znanje o tem, kako upravljati sam s sabo? Tistih 20%, ko smo že omenili. Dakle, u redu je i integralna medicina ponuja da od svakor uzemo vse kaj nam pomaga, ampak da se predvsem potem koncentriramo na vzrok težave. Kajti, če ne odpravimo vzrok, se bude spet ponovilo in ponovilo naprej. Tako da energetska medicina ponuja tudi možnost da se vzrok najde. I u tistoj knjigici sam ja zelo enostavno in poljudno opisala različne možnosti vzroke, tako da se svako lako pronajde. Da se znajde, ne? Ja. Najlepše hvala za tale pogovor. Vidimo se torej nekaterem od teh predavanj, ki se bodo zgodila. Takole, spoštovani gledalci in gledalke, slišali ste, bo treba kaj narediti zase in za svojo dobro počutje, kajti noben drug ni kriv, mi sami smo si krivi in znanje je naše najboljše zdravilo in najboljša zdravstvena zaščita. Še kakšna informacija pa tudi na www.klepetobkavi.si, tipkamo pa se tudi preko Facebooka.